Po besedah direktorice Milene Kramar Zupan bodo covidno bolnišnico odprli, ko bomo v Sloveniji presegli 150 hospitaliziranih covidnih bolnikov. V bolnišnicah se trenutno sicer zdravi 86 ljudi, kar je 11 več kot dan prej, od tega 19 na intenzivni negi. Na včerajšnjem svetu zavoda so potrdili načrt za obvladovanje novega vala okužb. Bomo odprli 15 postelj navadne COVID bolnikov in pa 8 postelj za zdravljenje intenzivnih COVID bolnikov. Seveda bomo te postelje potem postopno po fazah zviševali skladno z naraščanjem števila hospitaliziranih obolelih v državi. V najvišji prvi fazi, dodaja, bodo imeli 43 navadnih in 12 intenzivnih covidnih postelj. Staro interno stavbo bodo preuredili v negovalno bolnišnico, covidne bolnike pa namestili na pljučni in infekcijski oddelek ter v staro intenzivo. S čimer pa bo zamaknjen projekt izgradnje kardiološkega oddelka v letošnjem letu, kajti to je bil zdaj plan, da gremo v jesen v izgradnjo. Ob morebitnem večjem povečanju števila bolnikov pa bodo morali zapirati programe, redne in operacijske ter specialistične obravnave že kaj kmalu. Kadrovske težave jih pestijo predvsem na internističnem področju. Odšli so 4 internisti, primanjkuje urgentnih zdravnikov. Seveda načrtujemo vpoklic specializantov v primeru epidemije, to je en od načinov. Zdaj nam je uspelo tudi pridobiti, od teh 4 smo 2 nadomestili. Še večji problem kot pri zdravnikih pa imamo seveda pri negi. Medicinske sestre se upokojujejo in so odsotne zaradi starševstva. Bolnišnica je sicer v prvem polletju tega leta poslovala v rdečih številkah. 800 000 izgube, po 5 letih letos prvič bolnišnica beleži izgube, zdaj razloge vemo, 65% znižanje cen COVID storitev. Bistveno pa so narasli tudi stroški plač in materiala. V zavodu so sicer 68% zaščiteni proti covidu, kar vključuje cepljene in prebolele. Prvih je 57% in seveda si želijo bistveno višjega odstotka, dodaja Kramar Zupanova.